Пальчика телефона съм сгубила. Ще се. А я думал, спеш? Кай? Ой-ой-ой! Jaz se počasi vračam iz Šmarne gore in danes sem imela osebni rekord na Šmarno goro. Zdaj nimam več težav z dihanjem, saj večini ne, no, vsake toliko malo, ampak proti prej enemu mesecu, ko sem se zamatrala, ni nič. In sem prišla gor v 31 minutah po pol. Kolikor se spomnim, je to moj rekord in se nekla, da se lahko privoščim en štrukl in ti štrukli na Šmarni sicer 8 evra, ampak je tak sočen pa ogromen samega. Sem ga glihoma dokončala, en kos sem pusla, ampak za dva je perfekt, če hočeš sem tak nek snack, pa eno kavico. Dan sem že bila pridna, sem delala zjutraj, zdaj pa se nekla druga telovadba v tednu. Zdaj bom šla pa direkt v Millerja, ker grem kupit barve za kozarce oziroma za steklo, za keramiko, ker se bomo dan združile z Nino zvečer po njenem delu. In bomo imeli tako stvarjalni večer, plus kuhala bomo še nekaj, pa pomagala mi bo posnet za eno sodelovanje, bo pač se mi pridružila. Tako da danes je tak delovni dan, ampak hrati tudi sproščeno oziroma prijetno skoristim bo. No. Zdaj pa grem počasi nazaj, poslušam country, meni je nekaj najboljšega poslušati country glasbo, ko sem na pohodu. Oh, sonce si je, danes bo tako toplo. Koliko prijem iz trgovine, bom z Miko sigurno šla uživati na balkončka. If I had a boat, I would sail out. Take every brother and sister of mine. We'd roll in the sunshine. Palčko telefona sem zgubila. Tega sem mogla nazaj iti. To je mogla nekje pasto. Aha. Poglej, poglej. Še se. Bra. Stopla sem na njo. Pri parkirišču imajo avtomat za sladoled. Mogla enkrat probat. Preč pa mislim, da je to parkirišče tu 70 centov, tako da ni toga. Evo, hrano pa pijače sem nakupila. Zdaj pa grem kupit barve in sem se spomnila, da lahko grem v Miller, da ima Miller zihr barve za steklo, ker obitece se mi res ne daje. In Miller imam blizu, tako da grem v to kupit. Mogoče kako kozarc, ne vem. Mogoče kake šalčke za kavo. Kaj pa gres? Ja, sem še kar nekaj cajta doma, ampak sem mogla posnet spet eno sodelovanje in pospraviti in pa se mi meša. Na srečo tudi Nina malo zamuja, mislim zamuja, jaz se je malo zavleklo na šihto in jaz zdaj hitro montiram to zadevo, tako da se bo vse lepo išli. Miko sem dala pa nazaj, zato ker je težko na njo gled pa vse skupaj, ampak se je bila zunene pol ure. Evo, Nina je tu mi, da smo snemali zdaj svoj predolgo cajta, pač gužva je bila, ampak hrana je bila dobra. Zdaj pa je končno cajt za najno ustvarjanje. To je vse, kar sem dobila, te čopi, mislim, flomastre so za steklo, edino ta ni, ampak mogoče glih za pomivalca, nebo, ne vem. Ja, tu imamo kozarce, v Pepkonu sem kupila te navadne. Pa dva taka, da bo nam za kavo ali pa čaj. E, ti ful paše zraven te, pač zaradi las, se mi zdi, da ful pač lepo, pa še belo majico, imaš teko na roza, sto nežno. Da sem tako barno sklejena. Ja, čist si Easter. Gremo. Idemo. Ja, to moraš speč. Kaj? Ja, speč moraš. Bro, čist,
so oni list, ki grble na njih. Allow to dry for 15 minutes. Dej, kaj so še for 25 minutes. Ne. Ja, to je, ja, si robiš ovi to. Ja, pa ne moreš plesa speč. Ja. Če so bile listki, zr, ko je pisalo, da je tudi za spet, ki ne zdaj to. Sto pomoni. Aja, čakaj, metali, blaš. Piše za steklo. Ima čas zdaj. Steklo primerno za pečico. Fuck. No, ko če bo zdaj to? A ne nima krožnik? Pa eno šalca. Jako? Kažem to, kaj krožnik tvoj obstoješ. No. Sam unga te, ko mam pač skoraj nikoli ne uporabljam. Te ta ma, da je bolj. Jala. Samo ni bel. Dobro, ne. Ko ta isto piše, ta je bil za glas. Glas metal plastik, a ne? Ja, pa ta je drugač. Ja, se to, ta je po moje... Sam ni bilo, a iš drugih barov. Ne. Ne, ta pa ni, akril ni. Ne, ker to je ake na water basis. Ja. Akrilik marka, ne, to si kar ni. Pač, prime se, samo ne bo se pa držala. Ja, se nam še ni za ne. Kam boš še ti šla, ha? In če spomivam, stroj bom zalafala. Počasi, počasi. Mi flomastri niso za... Mislim, so za steklo, ampak tako steklo, ko ga lahko pol spečeš. Nisem dobro prebrala. Tako da smo se bolj odločili slikati na krožnike, da jih ladam pečta, pa bomo drugič na steklo risale. Za naslednjo aktivnost. Danes je bil pa tak dolg pa produktivn dan. Dve stvari sem posnela, dve sodelovanje sem posnela, eno objavila, eno pa itak še nisem mogla objaviti. Delovadla sem, kuhala sem, družila sem se res dolg dan in jaz sem tak redi za spanje. Sem mikar še bo manji, ne? Že nih, jol. Stuširat se moram iti. Malo še posode, pol pa konc. Evo, kuhna je počiščena. Evo, jaz naredila ta krožnik. To z basic, Nina naredila takega. Ampak ja, te tri barve, ko se dejansko za speč smo mogli uporabiti, tako da nismo mogli drugih. Jaz sem potem začela delati to. Ta bela se fajn gr prime, ampak ne vem, če se bo držala, ko jo bom umila. Ta rumena je pač za speč, tako da nam... Še rekla sem, da bom vseeno probala, ampak ja... Moram prave barve kupiti, pol pa bomo še naslednjič ostale. Kje si ti? Ha? Kje si ti? Je fajn, Dorba? Ja, vstati moramo. No? Lahko stanem. Hvala. Hvala. Misi, misi, dobro jutrček. Misi, spanko, lahko bjo limona je. A si za limona? Za limona. Legla na poličko. Jaz sem že malo obupala, da ne boč hotla. Cute.
Kakve strese sem pa jaz imela, ker mi ni dalo, nisem mogla objaviti tega sodelovanja in prav slabo mi je, tresem se, ker pač, veš ono, ko se res potrudiš, toh cajta daš v to in pol ti Instagram zbriše reel. Pač vem, da je bil problem, ker sem mogla dati to mite v starosti, sem to naredila, pa še vseeno so mi zbrisali, tak da zdaj je objavljeno in jaz končno lahko zadiham, čeprav ne morem dihati zaradi tega zdaj. Danes nisem nič jedla, oziroma zdaj sem si naredila ta proteinski šejk. Zdaj se moram pa vse spomiriti, 2 ure imam do streama, s tem, da moram še narediti. Video moram zadnja naložiti, oh my god, jaz sem res loser. Sliči so za YouTube in naslov, ampak to bo ne, 15 minut recimo. Crazy shit. Drugič v življenju sem se spravila peč kruh in tokrat je ful boljš uspel, sem pa upravila en drug recept kot prvič, ga bom dala v opis, sicer sem ga malo priredila, zato ker sem dodala še rženo moko, približno 1/3 ržene moke. Bom pa točni recept, kot sem dala s količinami v opis pod video. Najprej sem pripravila suhi kvas, čeprav ga ni treba pripravljati, jaz ga vseeno rada aktiviram. Tukaj sem pa začela presejevati moko. V bistvu jo presejemo zato, da vmes dobi več kisika in pol tudi lepš in bolj enakomerno narašča. Tukaj sem ulila not moj kvas in pazim, da dam sol nekam bolj na rob, ne direkt v kvas. Jaz sem kar z kuhlo zmešala, zato ker je testo dost, bom rekla, pacasto in se ti skozi lepi na roke. Sem pa pol tudi po občutku dodajala malo vode, ker vseeno hočeš, da je za kruh malo bolj pacasta masa, ne tak suha in sem pač sproti dodala, kakor se mi je zdelo. In približno tak mora izgledati, preden da daš vzhajati, jaz sem ta kruh vzhajala 2x, torej to je zdaj prvič za 1 uro pa pol do 2 ure, če imaš cajt in pol še enkrat. Evo, kruh je vzhodo, zdaj pa je cajt za to tehniko, ko moraš povleči testo in ga preložiti in da je bolj tak spužvast. To narediš vsaj 10x, jaz sem si roko zmočila, zato da se mi testo ni to prijemalo na prste, ker nočeš dodati moke, ker bo pol testo presuho. Sem si pa kupila to za vzhajati testo, sicer nimam te servete, oziroma servete, ker je ne bila umita z gelom mehčavcem in sem dala ful moke not in še enkrat kruh vzhajati za 1 uro, oziroma tudi 45 minut je po moje dost. Jaz sem segrela pečico in sicer s tem kamnom, da bi res pač dobila to vročino in moram reči, da je kar zaenkrat dobro zgleda in narezala sem te vzorce v kruh, sam nimam tega pravega rezila, tako da se ni nič kaj dobro videlo. To je bil moj končni izdelek, ful boljš ko prvič, ampak bo treba še malo delati na tem. Če imate kakaj nasvete, se priporočam. Kuharski stream je končan in ta 2 dolga dneva sta končana, jaz ne morem verjeti, sicer bom jutro še za monterati pa snemati, ampak se zdi, da glavno sem dala čez. Zdaj pa da vam pokažem. Prvič sem skuhala fižolno župo. Zdaj že ful boljš zgleda, prej je bila, se mi je zdelo, da je prej redka, ampak itak pol kostuji se malo zgosti. Edino, kar sem naredila, da sem te testenine, so bile ful dolge, te pene, ta dolge. Sem jih napol prerezala, ker pač, ja, ampak zdaj glih prava konsistenca, pa probala sem. Mi zdi, da te župe morajo malo stati, ali pa drug dan so ful boljše kot tisti trenutek. In pa moj drugi kruh ever, tega sem dala rženo moko. Še vedno je malo ploščat, ampak se veselim ga prerezati, pa bomo videli, kak je zares. Ok, ok. Ful boljš ko zadnjič. Wow. Ko malo čakam, da ga jutri za zajtrk jem. Ful se mi lušta paradajza pa mozzarele ali pa burrate. Evo je namaska po dolgem cajtu, ker ful ne skrbim za svojo kožo dost.
se grem pa z Miko igrat, mala sma se že, ampak gremo v Pojslo se igrat. Ostalo, ko Aško je ful ostankov pri teh tišju maskah, jaz se vedno nam na vrato, pa podekultejo. Gremo v Pojslo pa čim prej spat. Dobro jutro, gremo si izbrati eno torbico v Bags & More, eno iz pomladno-poletne kolekcije. Za velikonočne praznike v nedeljo in ponedeljek bo pri Bags & More minus 25 na vse, razen ene par znamk, na katere bo pa vse naveljala moja koda FINA10, torej 25% popusta, pa še moja koda zra. In kot sem rekla, sem si šla izbrati novo torbico in sicer to lepotico. Že nekaj cajta iščem eno črno, tako bom rekla za vsak dan torbico, ki pa je lahko tudi ful pač fancy šmancy, a ne? Ful se sveti, ful mi je všeč. Tak eleganten look je, ampak kot sem rekla za vsak dan. Všeč mi je, ker je zlato, jaz imam ful rada zlato, če primerjam srebrno zlato, grem vedno za zlato in ful ima predalov. Jaz se obvezno rabim ta traket za na ramo. Vedno nosim torbice tak čez, da je bolj sigurno. To torbico lahko stiliraš na tok načino, lahko bolj športno, vsak dan je, jeans, casual, lahko pa tudi bolj fancy, kot sem rekla, bolj za posebne priložnosti. In oh my god! Drugač pa se mi zdi, da je bilo za to torbo največ navdušenja in čisto razumem, ker je tako uporabna torba. Ena punca mi je tudi pisala, da je uporabila za, pač, za spakirati stvari za otroke. Meni je ful super, ko grem za vikend domov ali pa če greš na kako kratko, ne vem, potovanje, izlet. Ta torba toliko prenese, toliko stvari imaš lahko not. Kvalitetna je iz materialov, ki so reciklirani oziroma reciklirane plastike, je pa znamke Reisenfeld. Ima en velik predal in pol imaš stranske te žepke, pa še na vsaki strani imaš malo večje žepke in si lahko tako lepo organiziraš. Zdaj za v Nemčijo sem si spakirala to malo torbo, pa kufer, ker naprej grem moji prijateljci in bom tam za 2-3 dni, tako da naredim celega kočka jemati z avta, pol koček imam pa za naprej. Ne? Torej 31. marci in 1. april so popusti minus 25 in s kodo FINA10 še dodatnih 10% popusta. Tudi na stvari, ki ne spadajo v ta znižani del, ampak večinoma je vse znižano. Zdaj pa gremo na filat torbico. Ok, dajmo zamenjati, dajmo zaštartati novo torbico. Imam natanko 5 minut, da naredim. Ok, tu imamo 3 predale. Če pa kaj imam rada, so pa predali, milijon predalov na zadrgo je zato, da imaš vse stvari na varne, moja mama bi bila ponosna, ker mi konstantno govori zapri si za drgo, zapri si za drgo. Isto Josh, tako da. Super, sem si to izbrala. Tu imamo to za na ramo. Brez tega, da ne gre. To ne prenoštimo. Tu imamo denarnico, bom dala ta glavni predal. Seveda jaz rabim vazelin in kremo za roke, gre ta v posebej predal. Tu drobižnico, verjetno si bom vodo zran vzela. Ok, očala, sončna, sicer bom po mojem nos grmela, ampak bom dala sem ta ovitek za očala not. Ključe, tudi zadi. Gremo. Ok, kremo je Mika. Moja Mika. Moja roli polika. Ok, ker se je moja Mika malo ugojila. Sem ji kupila novo prsnico, ta je sicer za, pač za pse, pa znižena je bila. Pa mojili, če bo prav, ta je prav prsnica, oziroma, ne vem, kak se reče, harness. Ta je pa malo bolj fancy žmenci. To pa mojili, če bo sploh pusila gr na sebi, zato ker je malo ni navajena takega. Navajna je tega, ne pa tega. Videli, a ne Mika, probama. Kako bomo to zrihtali? O, Mika, lej, glavo daš skozi. Glavo daš. O, brina punca. Čekaj, tačka. Je malo bolj zakomplicirano. Zdaj pa da vidimo, če bo boljši še ono. O, jaz mislim, da bo. O, a je tesno na. O, kako lepa si. Lej ga imaš, sploh ne, narove sem ti grdala. Al ka? Mika, narove sem ti grdala, čekaj. Tak se da gr, spod. Spod se da gr, ja, ne, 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 in pol tu skozi. Aja, okej. Okay. Pridna punca si.
da bomo lahko na balkonijo. Čakaj. Zdaj pa, zakaj pa zdaj bolj tesno? Je vredo? Lej ti njo frajlo. Poglej ti to frajlico. Malo zgleda bolj tesno, sam ni. Maj še dva prsta imaš fraj. Pridna punca si. Mogoče, če ne dam skozi to, ampak polno malo čudno hodni. Mika, še ta drugo probamo, čekaj. Ali pa probimo tak. In caki. Ampak kak si se naredila, no? Kaj nastani, no? A boš stala ti, mala? Pridna si, pridna. Lej. Ja, tu bomo pa malo zimprovizirali. Mika, v moment trakecu mi je zdali, ker... Če ne te preveč grdo tac ti gre, a ne? Ja, tako bo pa že bolje si, pridna si. Jo, vek že lepa. Ne gre ti ona bleščičasta gr. Lepo rejena. Ne zgledaš debela, dokler ti ne vidimo trebuščka. Ti nisi debela, sam varuješ si organe, a ne? Tako prava ženska, mamo, on ga buši jaz pot, a? Pokaži. Ja. Se ne vidi zdaj, ko ne hodiš. Sediš, ona ima tako postavo, da se ne vidi, da je malo čonkasta. Ker ima malo glavo, pa tako dolgo telo, ampak... Pa ima tu bušja. Pa ima bušja, vidiš, a zdaj, ko se raztegneš. Jaz sem tudi suha, če se raztegnem. Jo, moja lepotička. A velja? Sem hodila pokazati v Sincaju, sem te kozarce najdla in sem si dva vzela, dva pa pol je bil en. Edini te nalepke bedne ne grejo dol, tako da jih bom mogla zribat. Nimam sicer leda, ampak si bom ledeno kao naredila, oziroma kao nalila tu. Tu sem pa kupila mocarelo pa burato, ampak sem se odločila, da nem dan z burate jedla, ker ta je ful ogromna, pa jo bom uporabila za jutr, ko bom testenine delala. Jutro imam 12-urni stream. Tako da zato razmišljam, kam jutri jedla, tako da jutri ne obstajam, ker bom 12 ur streamala, torej cel dan. Bom si zdaj naredila češnjo paradižnik, mocarelo pa moj kruh. Dajmo to hitro narediti, kava je skuhana, da se malo ohladi. Probam pa vse en uro, kler da grem na trolo. Malo bi šla na balkon z Miko, ampak si moram glav še preprati. Tako da najprej hrana, ker nisem še nič jedla, ura je pa nekaj čez tri že. Pena ni dolgo zdržala, ker s tem ne vem zakaj ne drži toliko cajta. Tik.
kaj je baba Ganuš? Kaj je to? Nekaj Peugeot ali kaj ne? Jaz sem nazaj in zdaj tukaj že eno uro generalno čistim, med tem se z Miko igram. Vse smeti smo odnesla, ene stvari iz balkona. Zdaj še kuhno tam obdelujem, en stroj že dela, tu si grejem fižolno juho. To imam makarončike za Mikica. A imaš dost že? Da, bom za jutri pripravljena za 12-urni stream, tako da jutri pol sem streamam, oziroma če bom pri volje in moči in energiji bom šla laufat pred streamom, ampak zaenkrat bi rada imela vse čisto, da grem zmirno glavo spat, itak pa ni tak pozno, ker sem prišla, mislim, do 9, zdaj bo ura 10. Jaz sem 2 ure zdaj naredila več, kot kadarkoli v svojem lajfu. Moram nekaj pojesti, ker sem že lačna, tako da bom fižolno že pico pojedli do konca. Mika je že obupala, ker smo se igrali, mislim, ona se igrala za 2 ure, odkar sem pa čez dom prišla. To te še zložim, pol pa novo rundo uvesim in sem končala. Oj, teret! Zdaj pa še kiwi, pa Queen Charlotte, pa co te bom zraven odlagala. Situacija je taka. Ful stvari imam že spakiranih. Vse, kar ni, ne vem, vse, kar ni se obleke. Mikino hrano. Moj mogla 2x do avta iti, oziroma 3x vse skup. Ker imam preveč stvari. Ok, Mika se že skriva, vidim. Dajmo. Pač pa včeraj je tako pihalo, da je internet mi vrglo ven. Pa vse je pometano okol. Še ena ograja tam na onem gradbišču, ta pred blokom mene rože. In zdaj vidim, da je sneg. Vam pokažem. Jaz bi imela pa en ham egg muffin. Ja. Pa kavo z mlekom. Ham egg muffin pa kavo z mlekom. Ja. Ok. To je to. Hvala lepa, rad pozorstvo, da vidim ne. Ok. Tak tebi ne zmeno. Oj, oj, oj. Nežno se je udarila v glavo, se je strašno, ona. Adijo, Peter. Dan se na to cesti, veš, ko so on igr napis, je pisalo, no, hvala, hvala, Peter. Ja. Mika, veter piha, a greš za risekom, lej. Nič mu ni jasno, bo moje. Jaris, kaj je? A Mikica je zun. Jarisu nič jasno ni, ker zasleduje. Kaj je? Tako smo se pogovarjali, da sem skor celega zajca sestavila. To je vse, kar sem naredila. Smo imeli kar težke debate, tako da, ja. Ok, jaz taki vlog zaključujem, naslednji bo že iz Nemčije. In želim vam vesele in mirne velikonočne praznike, če jih praznujete. Evo, vsake toliko vas rada malo pomnim, da če me hočete malo ekstra podpreti, sam stisnite like, mogoče kaj komentirite, pa če še niste naročeni, se naroči na moj kanal, da ne zamudiš nobenega videa. Ok, hvala vam, čau!